opažam, da na trikadvojni vek lepet ob kavi pike si prihaja vse več moških. In ne samo na spletno stran, kjer potem lahko komentirate, poslušate meditacije, berete najnovejše novice in vse ostalo, ampak tudi na predavanja, tudi na potovanja recimo. In na zadnjem vikendu za dušo je bil med 30 plus ženskami samo en sam samcat moški. O, bogi, so rekli vsi ostali moški v naši ekipi. En sam moški je bil. Ampak on je rekel, da mu je bilo fajn, da se je imel pravzaprav zelo odlično. In potem sem se vprašala, a mora biti dec, res dec, da lahko takole 3 dni zdrži s samimi ženskami. Ampak veste kaj? Obstajajo moški, ki imajo pogled, ne samo v žensko, sprva tudi vase. In dovolite, da vam preberem tole misel. Draga ženska, tako zelo pomembna si in tako edinstvena. Ti si tista, iz katere se rojeva življenje. Iz tebe prihajajmo in v tebe se povrnemo. Ti, ki nas ščitiš in neguješ, nas tolažiš in ljubiš. Ti nas hraniš in za nas skrbiš in si vedno tukaj za nas. Vedno si tako sočutna in vedno pripravljena, da nas sprejmeš v nedarja svoje ljubezni. Za nas vedno najdeš toplo besedo, saj si izvor ljubezni in topline, ki žari iz tvojega lepega srca. Zato te prosim, ceni se in se spoštuj, ter skušaj ugotoviti, ali te moški ljubi zato, ker si lepa, ali si lepa zato, ker te ljubi on. Čudovita misel iz knjige Urbana Urbanca Bojevnik ljubezni in danes se bomo pogovarjali, kaj pravzaprav, ali je moški tudi tisti, ki mu ni namenjeno, da je vedno močan in trden, ali lahko tudi moški joka, je lahko tudi on čustven, kako bi moral pravzaprav ranati svojo boginjo, svojo žensko. No, avtor knjige Bojevnik ljubezni, pa tudi Bojevnik ljuči je danes v naši družbi. Urban, lepo pozdravljen, dobrodošel. Živjo, pozdravljen. Hvala, ker si se odzval. Povej, si ti tisti moški, ki je vedno trden, ki je vedno močan, ki se nikoli ne zlomi in se nanj lahko vedno zaneseš? Name se lahko vedno zaneseš, ampak vse ostalo pa ne. Tudi jaz pokažem svojo ranljivost, svojo šibkost, ker pridejo dogodki, situacije, stvari v življenje, ko te enostavno poseka in ne veš, kako dalje, kako naprej. In takrat se mi zdi, da bi bilo zelo neumno si ne priznati tega, kar se mi dogaja in se naven kazati kot nekdo, ki je trden, ki se ga konec koncev nič ne more dotakniti. Ne? Tako da... Ampak to recimo, da si dovoliš biti ranljiv, je to moč ali je to šibkost? Še jaz sem sprva mislil, da je to šibkost. Ne? In tudi tako sem bil učen nekako. Tradicija, šola, vera, skozi sistem so nas ves čas nekako tako pripravljali, da smo pač mi šibki, da so moški šibki, da moški ne jokajo, da moški ne pokažejo svoje ranljivosti. Ampak v tem času, ko sem jaz začel s tem se ukvarjati, kar pač danes delam, kar pišem, sem opazil, da se v tem kaže pravzaprav moja moč. Ker je potrebno veliko poguma, da si ti upaš dejansko priznati tisto, kar je v tebi. Ne samo pri moških, tudi pri ženskah. Mi pa tako radi skrivamo naša čustva v partnerskih odnosih, v prijateljskih odnosih, ker se bojimo, da morda se s tem ne bomo znali soočiti, ko bo kaj od tega vam prišlo. Kako pa drugi moški recimo gledajo na te v tem smislu, aha, lej, čak je malo, on si pa kar dovoli ženski povedati, kako jo ljubi in ji napiše pisma in knjigo in si dovoli biti šibak v tem smislu, da potoči solzo. Kako gledajo na te, kakor da si, ne vem, en poženščen moški, ali kako te drugi gledajo, vidijo? Ok, to bi morala njih vprašati, ampak ko jaz dojamem določene stvari in kar mi tudi nekateri povejo, nekateri so se mi smejali na začetku, nekateri se mi verjetno smejajo še danes. Jaz se pa vsem skupaj nasmiham, ker pač so vsi isti in niso pripravljeni izraziti nekega svojega ženskega principa. Ker v osnovi je zadeva takole. Vse ima dva pola.
ali je to dan, ali je to noč, ali je to črno je belo, ali je toplo, hladno, tiho, glasno, moški, ženska v končni fazi. In zakaj bi mi poudarjali samo enega od teh dveh principov in drugega ne, pri sebi? In ta družba naša pa ves čas poudarja in dela velike razlike med moškim in ženskim principom. Ker ja, moški je vodstvo in je modrost in je pogum in je moč in je razum. Ženska pa je sočutje in je milina in je toplina in je ljubezen in je intuicija. Ampak zakaj se nagibati k enemu principu? Zakaj v sebi ne najdete ravnovesja med obema? Sem trden, sem pogumen, znam voditi, znam biti modr, znam biti razumen, ampak si pa dovolim biti tudi intuitiven. Si dovolim biti tudi čuteč, si dovolim biti nežen, si dovolim biti sočuten, mil in topel. In to se mi zdi za kvalitete, ki ne bi po mojem mnenju določale pravega moškega. Veliko krat govoriš in nagovarjaš ženske k temu, da se bolj spoštujemo, da se imamo bolj rade, da cenimo pravzaprav same sebe. In kaj bi recimo ti odgovoril eni naši udeleženki, ki je po predavanju prišla do mene pa je rekla, čuj, a veš, da ne vem, celo življenje, že 15 let se mi dogaja, vsazga moškega, ki spoznam, je en aroganten pjanc. V trenutku mi je priletela ena slikca, ne vem, če si bi drznil to reči, ampak veliko krat mi privlačimo v svoja razmerja točen tisti odraz, ko smo ga mogoče imeli doma ali pa smo si ga ponavljali doma ali pa neka podzavestna stvar, ki se nam je nekoč v življenju tem ali pa morda v kakšnem prejšnjem zgodila. In dokler mi tega ne zavestimo pri sebi, mi ves čas nezavedno privlačimo v naše življenje točno take osebe, ki nam odražajo vse tisto, česar se mi morda bojimo, vendar smo navajeni. Mi si tega ne želimo, ampak je to edino tisto, kar poznamo in zato te stvari v naše življenje privlačimo. Seveda si ne bi upal reči v 5 minutah in ji postavil diagnoze, ker nisem strokovnjak na tem področju in bi se želel z njo mogoče malo bolj pogovorče. Ampak dejansko se mi zdi, da je to nek vzorec, ki ga oseba, ki ga ljudje prenašamo za sabo v naših življenjih in imamo možnost tukaj, da se jih zavemo in da jih presežemo. Opazuješ kot moški in sicer z vsemi temi paletami različnih čustev, ki si jih dejansko dovoliš čutiti in opazuješ ženske. Kaj se ti zdi, da ženske delamo narobe oziroma kaj bi lahko naredile bolje zase, za to družbo, ženske kot take, ki jih opazuješ v vsakdanjem življenju? Veliko žensk zna zelo dobro manipulirati in znajo zelo dobro izkoriščati in iščejo pozornost, ki jo same sebi ne znajo dati. Veliko krat to izhaja zaradi tega, ker jim primankuje neke pozornosti, ki bi jo morali dobiti v mladosti, ali to od svojega očeta, ali pa nekako drugače. In veliko krat se meni zdi, da te ženske iščejo pozornost v nasmehih, v besedah nekih tujcev, nekih ljudi, ki jim potem osmislijo morda tist dan, morda tisto popoldne, vendar naslednji dan to zopet potrebujejo. In zdi se mi, da je danes ženska vseeno ne zna, ker želi biti nekako enakovredna moškemu in ne pozna več tiste svoje ženstvenosti. Nezavedno želi se kosati z moškim, ampak po mojem mnenju ima v podzavesti veliko jeze do moškega, ker smo mi moški pa v zgodovini ženskam povzročali izredno veliko trpljenja. Ženske so bile zaničevane, ženske so bile poniževane in ta bolečina danes kot neko veliko breme visi nad njimi in jim v bistvu teži njihovo dušo. In zato ženske želijo biti na nek način nam podobne, po drugi strani pa pozabljajo na to svojo boginjo, ki je v njih, da bi se izrazila, na to ženstvenost, na milino. Ženske ne znajo biti več nežne, ne znajo biti več sočutne. Ne vse, vsekakor se strinjamo tukaj, ampak veliko krat želijo postati bojevnice, ampak bojevniki smo mi. Mi moramo znati uravnovesiti te dva pola v sebi in potem bomo lahko šele uravnovesili moškega in žensko in zaživeli v nekih odnosih, kjer bomo začeli sodelovati, ne pa več tekmovati za premoč, ker pa tako vztrajno delamo ves čas. Razmišljala sem, veliko žensk poznam, ki imajo predvsem stresno službo v tem smislu, da morajo pristopiti z moškim delom sebe, ženske, se pravi z moškim delom sebe, morajo biti osredotočene, fokusirane na neki in uporabljati vse te bolj moške kvalitete, recimo. Njen moški prav tako v svoji službi.
prideta domov in ne čutita nobene niti spolne privlačnosti, niti nič? Je to morda zaradi tega, ker ni polarnosti med njima? Morda, ja. V takem primeru sem razmišljal včeraj, ko smo imeli moški večer, pravzaprav. Uh-huh. Prvi moški večer. Ko je eden udeležencev pravil, da je v bistvu že ženska mu rekla, bodi bolj moški doma. Uh-huh. Ker zgleda, da ona zaradi te navajenosti, kako more ona čez dan iti, ali to v službi, ali to v situacijah dnevnih, ko je treba poskrbeti za družino, ker njega ni doma, ker on je pač preživlja družino, da ona preveč prevzema to vlogo moškega in ne zna morda teh polov potem v sebi uravnovesiti, da bi vedela, kdaj izraziti en pol, kdaj izraziti drug pol. Uh-huh. In se mi zdi, da je mogoče fajn, da bi se začeli ljudje resnično bolj zavedati, da prideš domov, da se mal vdihneš, da se mal sam s sabo povežeš. Preklop. In, ja, da nek preklop narediš. Čeprav tukaj ne gre za preklop, da zdaj masko daš. Ne? Rečeš, ok, zdaj sem to, v službi sem pa nekaj drugega. Ampak da ti znaš to ločiti. In mislim, da tudi ni, tako kot se je rekla na začetku, meni se ne zdi, da je potrebno, da bi ženska pristopila z moško energijo, ker ima pač tako delo. Mm-hmm. Ampak se mi zdi, da je potrebno, da vseeno pristopi ona z žensko energijo, vendar z nekim moškim principom vseeno zadej v zavedanju. Da tudi tukaj mora vseeno, kljub temu, da je intuitivna, upoštevati zdravi razum. Kljub temu, da, je, da se ona prepušča, da tudi včasih mora prevzeti in nekaj storiti. In to se mi zdi, je smisel tega, kar sem pravil prej, da se uravnovesita oba principa v ženskem pa v moškem. Da veš, kdaj delovati iz enega principa, kdaj delovati iz drugega principa. In tukaj pomeni, da enostavno moraš spoznati samega sebe. To je, mislim, da največja umetnost, ki jo človek lahko doseže tukaj v življenju. Kako bi moški morali ravnati svojo žensko? Spoštovati bi jo morali. Resnično najprej bi jo morali spoštovati. Spoštovati, zato ker mi se velikokrat ne zavedamo, kako zelo ste ve pomembni. Veste, mame, iz vas se rojeva življenje. Vi znate poskrbeti za dom. Ne, hišo moški naredi, ve, da ste dom. Tega mi damo sestavine, vi naredite obrok. Moški se tega velikokrat ne zavedajo, premalo se tega zavedajo. In tukaj ni spoštovanja. In ta spoštovanje, nespoštovanje, se kaže v vsem tem času, ko so bile ženske stroj za proizvodno otrok in pa za servisiranje družine in moža. In moški še vseeno ženske zdaj preveč pričakuje, da bo ona njemu kot mama, zato ker on še ni odrezal popkovine in ker pri mami verjetno še pije mleko. In veliko ljudi poznam, ki to še vedno delajo krepko v svojih 35, 40 ali 45, se vračujem, 45 letih. In takrat, ko bi oni znali prerezati popkovino, ko bi oni znali sebe v svoj center postaviti, takrat bi oni začeli cent žensko kot partnerko, ne pa jo gledati kot mamo. Kaj ti on še vedno od nje pričakuje, da je ne teži mi, po drugi strani pa, da mu pere, kuha, lika perilo, pa še intimna bi morala biti z njim, kadar si on to želi. Mhm. Tako da ženske jaz nagovarjam velikokrat zato, ker imajo one moč, da bodo to lahko naredile, ker one so tiste, ki rečejo ja ali ne. In k sebi bojo spustile tistega, ki si bo to zaslužil. In to je, upam, da nekaj, kar morda moje delo oziroma moje besede povzročajo. Sam si je omenil tudi to, da moški potrebujejo pogovor. Recimo ženske gremo na čvek, ne, pa se pogovorimo o vseh težavah, izzivih, problemih in tako naprej. Najdemo neke rešitve, ker tudi ženske sicer iščemo rešitve na taša način, da govorimo kot nabiralke včasih. Pri moških je drugače, so bili lovci, fokusirani na tisto srno in tisto srno bodo ustrelili in tako naprej. Ampak praviš, da tudi moški potrebujejo pogovor o vseh teh stvareh. Definitivno. In to se je če res kazalo, ko smo imeli v kavarni Slamič prvi moški pogovor, ki bo verjetno, vse verjetnosti, bo organiziran vsak mesec. Povratne informacije so bile super in tam sem videl, da moški potrebujemo zaupati drug drugemu. So se odprli moški So se odprli. Kaj so povedali? Kaj je tisto, kje je ta trn v peti? Težave, ki jih imajo morda doma.
težave, s katerimi se soočajo, pa ne vejo, kako se soočiti z njimi, zato ker nimajo ob sebi ljudi, katerim bi jih lahko, ki bi jih razumeli, oziroma katerim bi lahko zaupali in bi jim morda znali dati na svet, oziroma jih samo poslušati. Moški včasih ne rabimo na svetov slišati, ampak rabimo pa povedati določene stvari. In veliko od teh ljudi, in sam tudi vidim pri sebi, enega prijatelja imam samo, s katerim se lahko pogovorijo pravzaprav vse. Ko se lahko pogovarjaš o intimi, ko se lahko pogovarjaš o kavalirstvu, ko se lahko pogovarjaš o smešnih stvarih, glede žensk, glede odnosov, z ostalimi teh tematik, teh debat ni, je nemogoče. Ok, vrniva se na kavalirstvo, recimo ti si eden izmed tistih moških, sem probala na lastni koži, ki ženski odpreš vrata, ji primakneš stol in vse te stvari. V tem času se to malce zgubla, oziroma kakšni bi rekli, ali to sploh kdaj obstajalo? Pa še kako je obstajalo? In mogoče sem od takrat jaz to sabo prinesel, ne vem. To so osnove, Jasmina. To se meni zdijo osnove. Morda ne vem, a sem tako stara duša že ali karkoli, ampak to je nekaj, kar je samo po sebi umevno. Da pristopiš na njeno stran avtomobila in odpreš vrata. Saj ne narediš to vedno, ko jo zapelješ pred pošto, da odloži kuverto nabiralnika, ne, ampak ne boš pač skakal krog avta in odpiral in zapiral, pač, ampak ko pa jo pa spremiš, ko gresta nekam, ko si slučajno na uni strani, odpreš vrata, pridržati vrata v trgovini, premakniti stol, vzeti plašč in dati plašč, to je nekaj, kar je manira vsakega moškega. In če tega moški nima, potem jaz ne vem, potem bi treba eno šolo za moške narediti, zgleda, ali kaj? Ja, ne vem, kaj čakaš. Ker če bi ženske v svoje življenje sprejela samo take moške, pa bi bila vse samske. No, ampak, ok, še nekaj. Veliko krat opazujem pare, ki gredo na večerjo, lepo, peljo jo je ven, vse super, fino, fajn, ampak potem pa na telefonu. Ona ali pa oba dva. Temu smislu, da sploh niso več prisotni ljudje kot taki. Ne razumem tega. Enostavno ne razumem tega. Če se moški ne posveti ženski 100% v tistem trenutku, ko je z njo, zdaj ne rečem, da tudi ženske naredijo to, se tudi ženske so velikokrat na telefonu, oba se morata, ampak če jaz zdaj govorim iz stališča moškega, moški se mora ženski posvetiti 100% vsaki stvari, ki jo dela z njo. Vsekakor je to nemogoče vedno, kadar pride nujen telefonski klic, kadar pride neka stvar, ki pač zmoti tisto situacijo, njuno harmonijo. Ampak, ko bo ženska začutila, da je moški prisoten, da ne gleda telefona, da ni živčen zaradi službe, da ni živčen zaradi otrok, karkoli, bo morda on svojo energijo sprostil tudi njeno in morda se bosta potem nasmejala, odložila telefone. Ali pa ne naredijo tako, kot imaš ti tukaj. Gresta nekam, naj zabašeta telefone v en kontejnerček in naj preživite skupaj. Mislim, da bo to najboljša odločitev. Če bi lahko z eno samo besedo opisal žensko in to, kar tebi pomeni ženska, katera beseda bi to bila? Ljubezen. Kaj pa za moškega? Ljubezen. Ljubezen. Okay. Lepo. No, še kakšne modrosti in lepe misli lahko najdemo tudi v tvoji novi knjigi Bojevnik ljubezni. Pa bom za konec prebrala tole. Moški mora biti odločen, a hkrati nežen. Mora biti strasten, a obenem izredno čuteč. Slediti mora svojim željam in potrebam, vendar mora pri tem upoštevati želje in potrebe nje. Svojo žensko mora peljati skozi življenje tako, da se ob njem počuti varna, ter da mu zaupa. Svojo strastjo bo v njej prebudil njeno animo, vendar jo bo z nežnimi dotiki znal ukrotiti in tako pri njej povzročiti, da se mu preda. Najprej v srcu, potem pa s telesom v telesu. Najlepša hvala, Urban. Vsekakor, v redu je, kar vse, sem jaz še malo pogovorila. Ja, verjetno si ženska zdaj mislite, ja, ta je pa zaužent. Ja, pa še res je, pa ni še uženjen, tako da lepo, ne? Kakorkoli že na trikadvojnive, klepetobkami.si lahko najdete vse prihajajoče dogodke, pa ne samo to, tudi kup različnih novic, nasvetov in še bolj pomembno, vse minule oddaje Klepeta ob kavi, lahko si jih pogledate za nazaj in ne samo to, delite
z ostalimi, ker če se bomo povezali, bo vse skupaj mnogo, mnogo lepše. Pa ne pozabi tega posnetka deliti z vsemi prijateljicami in prijatelji. Naj vam bo svet lep.